Za politično zgodbo tedna pa je tokrat poskrbel Židan iz vrst socialnih demokratov. Ne ta. O manjšem Židanu govorim. Režija, nisem mislil na tak način. A se lahko malo zresnete? O Gregorju Židanu sem govoril. Tako je prav. Gospod Židan je namreč poleg funkcije poslanca pred kratkim opravljal tudi funkcijo pomočnika trenerja na evropskem nogometnem prvenstvu do 21 let. Njegov edini greh pa ni zgolj točka na treh srečanjih. V nasprotju z zakonom o poslancih je brez vednosti državnega zbora, zato uradno nepridobitno delo prejemal po 100 evrov dnevnice plus potne stroške. Račun Nogometni zvezi Slovenije v višini 1665 evrov je izstavil kar prek svojega podjetja Gregorino, sicer registriranega za strežbo pijač. Pa dobro, to pa ja ni nič tažega. A ni to v Sloveniji del narodne folklore, da izstavljaš račune iz različnih podjetij? Jaz osebno recimo sem zaposlen pri kvizu Milijonar, zato dajo pa izstavljam račune iz moje kafane. A je to problem? A moram računovodkinjo klicati? Aktivnost poslanca Židana na nogometnih zelenicah pa je več kot očitno zmotila njegove nekdanje soigralce na političnem parketu. Čakaj malo, zelenice, parket, to pa ne gre skupaj. To sta dva različna športa. Fantje, slabo ste napisali tole. Dajte kar video. Kot poslanec ne utegnem niti pokositi trave okoli svoje hiše, ker intenzivno delamo v državnem zboru, si pa ne predstavljam, kako bi lahko izvajal še neko drugo dejavnost. Ja, gospod Perič, to je samo izgovor, zakaj nimate pokošeno okoli bajtje. Vse se da, če se hoče. Dokaz je poslanec Židan. On je koristil svoj letni dopust, da je lahko sodeloval na prvenstvu, na katerem ne bi smel. Tako da je bilo edino pravilno, da tudi gospod Perič vzame dopust in končno pokosi. Če rab nitkarco, nekar pokliče, okej? Čeprav gre pri športnih aktivnosti Gregorja Židana za precej benigen prekršek, pa lahko povzroči zelo maligne spremembe v politiki. Benigne, maligne, to je čist preč medicinsko. Pa slike so bile od kartonov, pismo cele, cej. 46 glasbi koaliciji lahko priskrbela vrnitev gospodarskega ministra Zdravka Počivalška v poslanske klopi oziroma razrešitev poslanca Židana, ki je bil izvoljen na listi SMC, kasneje pa je prestopil v SD. Z njegovo razrešitvijo bi se glas iz opozicije vrnil v koalicijo. Državni zbor zdaj čaka na mnenje zakonodajno-pravne službe, ki lahko gospoda Židana prekvalificira v bivšega člana parlamenta. Nečastni naziv še posebej, ker je gospod Židan že bivši član dveh najmanj priljubljenih slovenskih organizacij. SMC-ja in Olimpije. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.